tudi letos v sklopu seznanitev vojaških obveznikov z vojaško dožnostjo izvajamo predstavitev slovenske vojske pred prvo gimnazijo v Celju. Tako se letos predstavlja poleg enot vojašnice Franc Rozman Stane tudi druge javne službe, in sicer civilna policija, poklicna gasilska enota, urgenca zdravstvenega doma Celje in pa enota zaščite in reševanja. Ta predstavitev ima namen prikazati, da tudi znotraj slovenske vojske obstajajo poklici popolnoma enaki poklicom v civilu. Seveda zraven izkoristimo priložnost in vse obiskovalce seznanimo s tem, da slovenska vojska tudi letos zaposluje. Danes so nam prišli predstaviti vojaki in policisti iz Celja. Bilo je zelo poučno, bili so izredno prijazni, dobila sem informacije in odgovore na vse, kar sem želela. Tudi mene pa zanima udeležitev na vojaškem taboru, ki naj bi potekal poleti, ampak sem nažalost zamudila v vpise, tako da bom probala naslednje leto. Upam, da mi uspe prideti noter. Vsem tistim, ki jih zanima zaposlitev, ponudimo tudi naše zloženke in jih seznanimo še podrobnejše z samim postopkom zaposlitve. Vsekakor jih opozorimo tudi na to, da od letos dalje zaposlujemo za 5 let in podpisu 5-letne pogodbe. Tisti, ki pogodbo podpiše, tudi prejmejo nagrado v višini ene povprečne plače. V sklopu današnje seznanitve nadaljujemo delo tudi jutri, saj v okviru akcije Celje zdravo mesto, ki poteka vsako leto, v celjski vojašnici gostimo dijake srednjih šol. Dijaki srednjih šol, ki se bodo jutri nam pridružili v vojašnici, pa se bodo spopadli z pehotnimi ovirami.